Lep pozdrav ponovno v oddaji Občinski informator. Najprej vas bomo popeljali na tradicionalno staro ličkanje pobiranje koruze v občini Selnica ob Dravi. Na začetku bi vas vse skupaj prav lepo pozdravila na naši kmetiji Rakovič. In sicer letos smo se zbrali že drugo leto. Lansko leto je bilo tisto prvo leto, ko smo dolgoletno željo našega društva uspeli uresničiti. Ker pa je bilo delo za vse članice zanimivo in uspešno, kajti starejše članice, ki so že po mnogih letih lahko podoživele čase, ko so, je bilo to delo rutina. In enako za mlade, za katere je bilo to čisto nova izkušnja. V letošnjem letu pa smo se odločili, da bi to pokazali širšemu občinstvu. Smo se v našem društvu podeželskih žena in deklet, odločili, da v letošnjem letu to pokažemo, kako se koruza spravlja na stari način in kožuha tudi širšemu krogu ljudi. S to razliko, da bomo letos začeli z spravilom koruze z njive, pa do skladiščnih prostorov, kjer se koruza skladišče. Ker pa je to delo naporno in bo tudi naporen dan, trajalo bo dolgo, vas najprej povabim na zajtrk in prosim, da se sedete za mizo in zajtrkujete. Tak, pridite froške. Pojte froške. Aj je, tam mladi gospodini sedem. Če lahko. Naj se posled pa sedel cel tež, pa ti imam, da ti imam gospodina. Naj za vsaki mreže. Kdo smete ga rezate? Sami. Naš ponuja, miza ponuja. Naš. Skriga. Ja si mislil, da bo kjer vrajši se pa zmota. Da ne bo kaj na grban črpu. Resno se drži. Z nami tudi gospodovica te kmetije. Povejte nam, kako bo potekal današnji dan? Najprej se bomo zbrali ob 9. uri na kmetiji, se pozajtrkuje in nato se odpravimo na njivo, kjer se koruza potrga, nato slama požeje, zloži v kope in nato z koši odnesemo v skeden, kjer se ročno šupini. V šupijeno koruzo se nekaj obesi v kozolec, ostalo pa zanese v koruzing. Povejte mi, kako to, da ste se odločili ta običaj oživeti, ga predstaviti tudi širši javnosti? V društvo podeželskih žena in deklet Selnica ob Dravi je že kar nekaj let bila želja, da bi prikazali stare običaje. V lanskem letu nam je to tudi uspelo, da pokažemo mladim, kako je potekalo delo včasih na kmetiji. Povejte mi še to, kje ste dobili vse te ljudi, ki nam danes pomagajo, to so vaši prijatelji, znanci ali kako? To so predvsem članice našega društva, nekaj pa tudi člani, tisti, ki vso leto pomagajo pri delu na kmetiji. Povejte mi to, vloga ženska moški na kmetiji včasih in danes. Je razlika. Ne? Dan danes se mi zdi, da ženska mora tudi upravljati različna dela, tudi moška dela, če je potrebna, da včasih je bilo pa tole bolj ločeno. Še zadnje vprašanje zdaj, v začetku, kako mladi gledajo na te stvari? Ali tudi mladi sodelujejo v tej akciji in ali boste tudi ta običaj naprej v naslednje vode prenašali? Vsega tega je ta namen, da bi to prenašali na mlade in tudi opažam, da je zanimivo, da je zato za njih zanimiva izkušnja in se radi odvestujejo.
Pa zdaj zavez zadnje vprašanje. Kaj mislite bi o teh resničnih šovih na kmetijah? Ali so ti šovi bili prikazani vsaj pol toliko, kot se je to dogajalo na kmetijah včasih? Moje mišljenje je, da je to bolj zaigrano, kot pa resnično dogajanje, kako tako je potekalo na kmetijah. Gospod Igor, pojte nam potek spoh tega, kaj vidimo pred sabo, kaj to spoh je in čemu to služi? Potek tega je taki, da moramo postaviti leseni kol, ki mu mi pravimo, da je ostar. Pol te snope zvezane vložimo v krog in jih pustimo, da se to posuši, da krmo živali. Se pravi, da to potem služi izrecno temu, da se krme živali z tega? Ja, ali pa za steljo, če mogoče kaj ostane, ne? Povejte mi, kaj mislite vi o tem, o teh kombajnih, o teh modernih variantah žetve? O teh modernih variantah je tako, če tega ne bi bilo, bi bila sigurno lakota. Ne? Ja. Ker ljudi, ki znajo to delati, jih več ni dosti kaj in mislim, da mora tak biti. Kako to, da ste se vi pridružili tej današnji akciji obojenja tega starega običaja? Ja, jaz sem drugače tako po koreninah kmet in zelo rad delam tega kmečka opravila in sem se v temu povabilu odzval z veseljem. Ja, v tej akciji smo tudi srečali gospod Ivanko Frešer, ki je predsednica turističnega društva. Gospa Ivanka, kako to, da ste vi danes tukaj? Ja, kot Cerničani vejo, ne, da jaz sem tak se posod poleng. Povabila pa sem res, me predsednica kmečkih žena in deklet povabila in tudi prosila, da pride vaša televizija to zadevo posnet, kar je tudi prav. Moram pa še to istočasno reči, da tako delo jaz zelo dobro obvladam, da kot otrok smo mi imeli dosti njiv in smo mogli kar fejs delati. Teda današnja mladina sploh ne ve, kako to gre. Kakšna danes tukaj je vaša vloga, kaj ste počeli? Ja, danes je moja vloga fizikalec, ne, da trkam koruzo, da potem popoldan pomagam kožuhati, ker je tako ugodno vreme za nas, ki smo alergični, mi še danes to ne nagaja, sicer pa ne bi danes bila v koruzi, ker pa imam alergijo na vse prahe, sicer pa uživam v tem delu. Povejte, ali je za vas pomembno kot predsednica turističnega društva, da se takšni stari običaji obnovajo, ali jih je premalo, bi želeli imeti še več mogoče? Ja, to sem jaz že lani temu društvu rekla, ko so prvi začele za to akcijo, da je treba to objaviti v medije. Leto so se obrnili na mene, da sem pač vas poskrbela, da se bi že posnet. Prav je, mi kot turistično društvo smo leto že imeli v mesecu junijo ali julijo žetev žita po starem, ne, to se pravi v gradišču na Kozjaku, in je prav, da se ti običaji tak na naravni način obujajo. To danes je res naravno. Smo na njivi, koruza se spravlja tako, kot se spravlja, popoldan bo v škednu, tako tudi včasih bilo, razen če je bilo premrzlo, kaj se jaz v mojem mladosti spomnim, smo tudi kožuhali v škednu, če pa je bilo res mrzlo, pa smo šli v takratne verande v stanovanje. In je prav, da se ti običaji obujajo, ohranjajo in upam, da bomo z skupnimi močmi v občini še več teh zadev lahko predstavili. Ja, poleg mene tudi gospod Alois, kakšna pa je vaša vloga? Tukaj vidimo, da imate res težko naloga. Ja, moja vloga pred tem delu, v pravilu kmečkem je, da ženskam nosim korpe z koruze, bašem v koš in nosim na določeno mesto, kjer se bo potem kožuhalo. Povejte moče mi še eno stvar, kakšna je vloga ta ženska moški v teh običajih bila? Ali so moški bili res tisti, ki so vedno nosili te težke stvari, tudi ženska to pomaga, kaj? Ja, večinoma moški fizikalci, ženski.